Tako, danes smo se z beganci zopet zbrali, da vam voščimo vesele praznike in srečno novo leto. V naši produkciji smo mnenja, da je novo leto pomemben čas obdarovanja in misli, ki se jih moramo spomniti v letu 2013, in prav je tako, da mislimo z glavo naprej. Predvsem pa vam želimo, da bo leto 2013 tako vihravo, kot je bilo leto 2012. Ko pride polnoč, ko gorijo le še sveče. Še voščimo veliko sreče. Jaz sem pa zbegec, pa sem že spet zamudil na snimanje, tako da srečno leto. Polnoč, ko gori.